Torej, Apollon, podjetje Apollon bi danes predstavili. Najprej nas seveda zanima, kako se je zadeva začela, s čim ste se začeli ukvarjati? V bistvu, že pred 20 leti sem za potrebe prijatelja razvil popolnoma elektronsko harmoniko, na kateri se je dalo predstavljati vse tone poljubno. In s tisto harmoniko je bil razvit patent, ki je bil kasneje prodan enemu drugemu. In ostala je tehnologija. Seveda so bile takrat tudi potrebe že po recimo one-man bandih, ker se je počasi začelo pač denarja za kvintete in za večje skupine ni bilo in so ljudje iskali rešitev. Ne? In iz tega je nastal potem MIDI umestnik. Da se je pa zadeva dobro slišala, ker seveda MIDI umestnik mora biti vštekan v nek zvočni modul, synthesizer ali karkoli, sem pa potem razvil še svoj zvočni modul. Tako da so snemali recimo taki pač naši slovenski muzikanti, da smo dobili slovenski zvok. Prav, originalni. Tako, ja, vse je semplirano. Torej, bi lahko rekel, da je iz ljubezni do glasbe nastala ta poslovna ideja. Tako, ne? Ja, nekdaj sem tudi živel od glasbe in ja, iz tega je nastalo. Smo pa leta 2011 tudi dobili za ta zvočni modul bronasto priznanje od Štajerske gospodarske zbornice in mislim, da zadeve grejo v pravo smer. In takrat ste ustanovili podjetje? V bistvu podjetje je bilo ustanovljeno leta 2007 in potem se je počasi začelo. Tudi ti MIDI umestniki so se prodajali oziroma se prodajajo po celi Evropi. Po pač moji licenci, ne? Tako da v bistvu se tudi pri nemškem partnerju prodajajo. Tako. Ste pa študiral potem elektroniko, elektrotehniko. Tako, tako. In iz tega potem nadaljevali poslovno pot, ne? Verjetno ja, še kakšne druge ja, stvari. Ja. Kateri so še tisti produkti, s katerimi bi lahko se pohvalili? Pravzaprav jih je bilo več v povezavi z glasbeno elektroniko. Sodeloval sem tudi z Gotrom, z programom za učenje diatonične harmonike, VSLN. In tudi no, druge stvari zdaj trenutno razvijamo pa s tremi partnerji Autoplin sistem za direktni obrisk. In kaj vam je ta študij dal recimo, kakšne prednosti imaš tudi kot glasbenik in da ko združiš to študijsko smer? Ja, no, vsekakor študij da določeno znanje, drugo pa je, da se pač enostavno moraš ukvarjati ali pa te mora res veseliti, da potem narediš izdelke. Za mene recimo je večinoma bila potreba. Za vsako stvar je bila potreba in moja želja, da pač razvijem ta izdelek. Da najdete rešitev, ja, ne? Da najdem rešitev. Tako. In kakšne rešitve potem še lahko pričakujejo stranke, naročniki od vas? Kdo je tista ciljna skupina, s katerimi se ukvarjate? Ja, predvsem so to, zdaj za MIDI umestnike in te sound module so seveda glasbeniki, zdaj za druge izdelke pač seveda bojo to podjetja, ki so izdelovalci motorjev, avtomobilskih motorjev. Najprej pa ciljamo na aftermarket, se pravi, so vsi, ki imajo avtomobile z direktnim obrizgom. Pa ste bili prej kdaj zaposleni v kakšni večji firmi ali ste vse od začetka na samostojni poti? Ja, to je dobro vprašanje. Pravzaprav nisem bil v večji firmi, bil sem zaposlen, ampak že kot študent sem sodeloval tudi v različnih podjetjih, tudi kot zunani sodelavc. Postavljal serverje, to je bilo v letih, ko še skoraj nihče ni vedel, kaj server je. In pač druga sodelovanja še z drugimi podjetji. Se tudi sedaj recimo sodelujem z enim podjetjem na razvoju pametne cestne svetilke in podobne stvari. Pač. In bi lahko izpostavili kakšno prednost, ki jo imaš kot samostojni podjetnik? Mislim, da je največja prednost to, da lahko cel izdelek razvijem pod eno streho. To pomeni, da ne prihaja do zapletov z nekompatibilnostjo ali pa z nerazumevanjem celega področja. Zato se tudi lotevam stvari, ki jih v bistvu poznam. Ne? V podjetju Apollon ne delujete sam ali še imate kakšnega zaposlenega? Zaposlenega ni, so bili zunani sodelavci, v bistvu so po potrebi. Zdaj pa, ko sodelujem tudi z drugimi partnerji, niso del podjetja Apollon, tudi ona dva imata svoje podjetje, ampak smo kot partnerji. Pač drugačne oblike sodelovanja. Okej, kako pa skrbite
potem za napredek, za prihodnost, kaj si želite torej v prihodnih letih? Ja, no, za prihodnost upam, da skrbim zdaj z razvojem prav teh izdelkov, ko sem omenil tega plinskega sistema in tudi na področju te glasbene elektronike, se pravi midi umestnikov in zvočnih modulov, tudi so določene ideje, tako da prihodnost bo. Super, želim vam veliko uspeha še naprej. Najlepša hvala.